Mirna gora je 1047 metrov visok vrh na zahodnem delu Bele krajine in jugovzhodnem robu Kočevskega roga. Ta del Slovenije pogosto spregledamo, ko iščemo pohodniške destinacije, ampak vseeno je Mirna gora priljubljena pohodniška točka z vpisno skrinjico in žigom na vrhu. Zdaj, do Triglava imamo pa še 40 ur. Do vrha seveda vodi več poti, ampak mi smo izbrali tisto, ki je ni. Vam razložim v kratkem. Označene poti so nezahtevne. Najbolj obiskana je tista iz vasi Vrčice ob cesti med Sotesko in Črnomljem. Gre za gozdno učno pot s številnimi informativnimi tablami, vrh pa naj bi dosegli nekje v 2 urah. Krajša možnost pa je s planine, kjer naj bi vrh dosegli v 45 minutah. Naša pot se je začela na Gačah. Gre še za eno priljubljeno destinacijo v Beli krajini, ki jo enkrat tudi predstavim. Lep pozdrav iz Gač. Smo v poletni sezoni, ampak trenutno ni turistov. Sicer Gače bolj poznane za svoje smučarske dogodivščine. Danes pa kot izhodiščna točka za Mirno goro. In tukaj smo izbrali napačen zavoj ter izgubili markacije. Posnetkov do vrha tukaj nimam več veliko, ker sem se bolj ukvarjala z iskanjem vrha. Mimogrede, mobilni podatki tukaj ne delujejo. Držala sem se splošnega pravila, hodi gor in potem z vrha drugim signalizirala, v katero smer naj grejo. Ampak ja, vrh smo našli. Sem na vrhu Mirne gore. Nekje smo zašli s poti označene in smo šli v bistvu po prespotju po gozdu. Definitivno ne priporočam, da se zgubite vmes, ker je kar malo nelagodno. Samo sledite, sem gor, nekje boste na vrhu. Garmin pa tukaj ne lovi, ni signala. Vedno pospravimo na koncu. Sam vrh Mirne gore ni razgleden, je močno preraščen predvsem z bukvijo in jelko. Zato se pa splača spustiti na 1000 metrov nadmorske višine do planinskega doma na Mirni gori in cerkve svetega Ksaverija. Planinski dom je bil zgrajen leta 1929, nato 1942 požgan in 1953 obnovljen. Dom ima 39 ležišč in je edina stalno oskrbljena planinska postojanka v Kočevskem rogu. Pred domom stoji pa mogočna bukev, stara približno 200 let. Zgodovino cerkve pa vam opišem kar preko legende o nastanku imena vrha. Na mestu glavnega oltarja je bila nekoč zmajeva jama. Ta zmaj je vsako leto, ko je žito in grozdje dozorelo, bruhal temne oblake polne toče. Tako se je zgodilo, da je 7 let zapored uničil ves pridelek in Belo krajino pahnil v lakoto.
Zato so se kmetje Bele krajine, Kočevskega in Hrvaške skupaj zatekli k svetemu Frančišku Ksaveriju, zavetniku pred vremenskimi ujmami. Nad jamo so zgradili cerkev, posvečeno svetemu Frančišku, in oblaki toče so izginili. Ker je na vrhu zavladal mir, so ga poimenovali Mirna gora. Ime se v zapisih prvič pojavi leta 1793, že v 16. stoletju pa je pod vrhom nastal zaselek. Cerkev svetega Frančiška Ksaverija je bila zgrajena v prvi polovici 17. stoletja, nato med drugo svetovno vojno požgana in leta 1993 delno obnovljena. Danes njen zvonik služi kot razgledna ploščad, s katere se vidi Bela krajina, Kolpa, Kočevski Rog, Gorjanci s Trdinovim vrhom, ob lepem vremenu pa tudi Zagreb, Žumberak in Karlovec. Mirna gora je eden izmed 8 tisočakov v Beli krajini in je 4. najvišji vrh Bele krajine. Tako zdaj pojdemo nazaj proti Gačam, upam, da zdaj po pravi poti. Drugače oskrbnica v domu je ful faca, res ful priporočam. Sem povedala, da smo se zgubili vmes, pa kam priporoča, da gremo, pa kako gremo. Pa poleg natančnega opisa poti sem dobila še zemljevid zraven. Zdaj pa nagradno vprašanje, kdo mi zna povedati, kaj ta na robu obrnjen J pomeni. Kar zapišite v komentarje. Končujemo pot po pastirski poti, zdaj pa gremo naprej proti Gačam. Poleg planinstva pa je v Beli krajini dobrodošlo tudi kolesarjenje in Mirna gora je le ena od številnih priljubljenih kolesarskih destinacij. Sistem izposoje koles izgleda zelo dobro zasnovan in načrtujem, da vam še letos predstavim kakšno možnost. Do takrat pa naj vas zamoti tale video.